Zdaj, kako izgleda življenje profesionalnega šahista? Ne? Se vemo, smučari to cele dneve trenirajo, to skos, skakalci nič ne jejo, veslači veliki jejo in skos trenirajo. Kako izgleda eno življenje profesionalne? Kaj vidi, sam bereta pa gledata v take kvadratke. Kaj mene so danes za to oblekli, tako da boste se bolj domačila, ne? Da sem bolj podoben šahovski deski. Super je. Ja, zven res gleda verjetno bolj dolgočasno, no? Ampak če Laura pove kakšno podrobnost. Mislim, ko smo na tekmovanju, eno tekmovanje itak najprej traja 10 dni in vsak dan igraš eno partijo šaha. Preden odigraš partijo šaha, se pripraviš na nasprotnika, se prav odpreš šahovsko bazo, se 2 ure pripravljaš na njegov stil igre, potem greš na partijo, 5 ur igraš, približno, potem, ko končaš partijo, pa še analiziraš to igro, približno tam 1 urco, 1/2 urce, 1 urco, svoje napake, pa nasprotnikove napake, pa kaj lahko izboljšaš. Kaj pa bokaj konc žurate, vsi mečete... Šahovske figure okoli. Šahovske figure ja, okrog. Po morje, pa vse za srečo. Jaz si bolj predstavljam, da igrate uno, a veš, štamprli, kao, jaz ti poberem rakijo, jaz viski, ja, ali? Pa v bistvu včasih, ko je konc tekmovanja, se šahisti res radi podružimo tudi ob hitrih šahovskih partijah, no. Tako, tudi ni konc včasih. Aha, to so pa tiste sam tako čim hitreje. Tako, ja, čim hitreje, da je konc. Ja, ja, ja. Aha, okej, okay. Zdaj bomo pa gremo, zdaj smo igrali 5 ur, zdaj gremo pa žurat, zdaj bomo pa sam 15 sekund igrali. Tako, pa... evo, ja, namest 5 ur, 1 minuto, ne. Njuno ples po mizah pol, pa gremo. Ne može... Poka zmagaš. A, poka zmagaš, evo, super.